Ja, na naših dirkah, predvsem na dirki po Franciji, imamo v naši ekipi Bahrain Victorious zagotovljeno polno podporo našega osebja, ki skrbijo za vsak detajl našega performansa, vključno z nutricionistom, kuharjem, maserji, terapevti, mehaniki, ki skrbijo za popolnost naših koles in opreme. Kar se pa tiče organizacije same dirke in trase, je pa tudi na dirki na L'Étape Slovenija by Tour de France poskrbljeno za vašo varnost na zelo pač enakem, če ne boljšem nivoju kot na dirki v Franciji, ker je tudi tukaj popolna zapora ceste, ki traja več ur, tako da imate dovolj časa in prostora, da res v miru odpeljete celotno traso. Tudi vzdušje in navijači v progi so zelo podobni kot na dirki po Franciji, predvsem na drugem krogu na vzponu čez Jamnik. Tako da vsem toplo priporočam udeležbo in da uživate ta dan in za en dan vidite, kako je tudi nam na dirki po Franciji.